Stanič, drugače se da že čez 50 let ukvarjam z problematiko globalne družbene ureditve, pa tudi mikro družbene ureditve, predvsem z optimalizacijo lastniških struktur. Tista podjetja, ki živijo nekako po mojih kuharskih receptih. Ne? Na katero ste in, najbolj ponosen med njimi? No, recimo v javnosti je zdaj le Domel. Ne? Se z državno-kapitalističnimi podjetji sploh ukvarjal nisem. Delal sem samo s takimi podjetji, kjer so jih v procesu lastninjenja lahko zaposleni prevzeli. Ne? To so kapitalsko manj intenzivna podjetja in ta podjetja pravzaprav zelo uspešno delajo. To je najpomembnejše in izkušnje, ki smo jih nabrali na tem področju, bi morali zdaj prenesti. To se reče, za podjetništvo je sodelovanje ključ do uspeha podjetja ja, samega. Pravite, vi vzemite recimo tudi nekatera najbolj hitro rastoča podjetja danes, a ne? Recimo Data Lab raste zelo hitro, nisem jaz sodeloval, ampak gre za eno temeljno razvojno zakonitost, tudi svetovno. Ne? Huawei kitajski, ki noro raste, ne, je v lasti zaposlenih. Ne? To so, ljudje so pač glavni produkcijski tvorci danes, to še posebej velja za take države, kot je Slovenija, ki je odvisna od intelektualnega potencijala. Ne? In podjetja storitvene dejavnosti so uspešna, če jih obvladujejo notranji lastniki. To je zakon, to ni nekaj, kar bi se jaz zmišljeval. Tudi največja svetovna podjetja obvladujejo izumitelji, ne, podjetniki, ki jih vodijo, ne, in kontrolirajo. Samo storitvena podjetja ste omenili, ampak kaj pa primarne in sekundarne, je tam tudi solastništvo smiselno? Absolutno je smiselno v vseh dejavnostih in tudi lepo funkcionira. Veste kaj, pri nas so pač leta 90 na oblast prišli sovražniki privatne lastnine, ne, in so pravzaprav oropali 382 tisoč upravljavcev, niso podjetja vzeli in najbolj so kaznovali tiste, ki so bili najbolj uspešni. Ne. Recimo Smeltovci so pravzaprav iz nič ustvarili svoje podjetje, pa so jim ga zaplenili in uničili. Ne. Niso ga mogli kupiti, niso ga mogli prevzeti, ja, ker je bilo predrago. Imena in priimke imajo ti ljudje? Imajo vsi imena in priimke, ja. Tudi v mojih knjigah, recimo iz leta 90-92, so ta imena. Kdo je pravzaprav zakuhal celo tole zgodbo. Pa bi kakšen ga omenili iz knjige? Zdaj še ne bi v tej fazi. A veste, ker drugače so to praktično vsi, ki so na televiziji 24 let. Ne? Kaj pa ljudje iz ozadja, ki jih pošiljajo na TV? A veste kaj, to so pa lahko kakšne tuje agenture, ne, ki izredno uspešno delajo. Pri nas so se stopili. Ampak teh ne boste vi videli. A ne? Ampak pri nas so se stopili partijci, sicer ne vsi, ampak določen klan partije se je podredil drug klan, ampak ja, je se stopil pod narekovaji. V Zvezi komunistov je prišlo do razkola ja, leta ja, 90 tako, na drugi konferenci, definitivno. Jaz sem takrat predlagal, da bi namesto samopravljavce pa Zveza komunistov zastopala interese partnerjev, se pravi, da se jih preobrazi v partnerje. Bili smo preglasovani. Ne? V bistvu je takrat zmagala struja, se je zauzemala za tajkunstvo in v bistvu za razprodajo podjetij. Ampak ni tudi... Da so se takrat vsega tega zavedali, to pa ne, ampak ni še danes tega ne, ne razumejo. Spomnim ne? Se človeka, ki so ga ven metali in so se mu zaletavali v sinove in tudi njega z motorjem. Skratka, hotel so ga izločiti, pa je bil v centralnem komiteju. Tako da, njegovi lastni so ga ubiti hotel, tako da ni res. No, to je zdaj, kaj pa Milan Kučan? On je vedno nedolžen, to je jasno, tudi izgleda nedolžen, ampak dejansko je bil pred in po sestopu oblastnik do leta 2012 formalno. Vete, z Milanom so oblastnik v sekretarijatu se izhaja od leta 69 do 74, ne? Tako da se pa pravzaprav sem ga jaz v politiko spravil na mladinski komite, a ne. Samo on, jaz sem pač takrat zaradi tistega, kar je Tito naredil, ko je pravzaprav ukinil demokracijo v partiji, tudi se nekaj s politiko ukvarjati, Milan je ostal. In moram reči, da pol, ko je popupitil, on se je kaj prevzel, ne, se je nehala partija vmešavati v kadrovsko politiko, tako da so res delovski sveti postavljali direktorje. Razšla sva se pa leta 89, avgusta midva že, ker sem takrat ga rotil, da naj se prenese s
samo pravno, to je družbeno lastnino, tudi dejansko na zaposlene. Rekel, da je to tehnično vprašanje. Pol smo imeli dialog, pol je moje teze so podprli v bivši Jugoslaviji predvsem bosanski politiki, Branko Mikulić, Hamdija Pozderac, in oni so prav mi predlagali, da se razpišem, pa da pripravim eno vizijo prehoda v kapitalizem, se pravi v pozitivno odnos do kapitala. Tako da je nastala knjiga Ustava svobode leta 1988 in po tej knjigi so se ustavne reforme zgodile. Ampak Milan je pač to podcenjeval in na 14. kongresu, ko sem jaz amandmaje dajal, da se naj prenese na ljudi ta podjetja, je za mene glasovalo enih 100 delegatov iz gospodarstva, ne, med njimi tudi Milan in Sonja Lokar, ne, drugač pa takrat se v bistvu so glasovali proti mojim amandmajem, pa glasovali so za vojno. Milan Kučan je glasoval za vaš amandma? Takrat je glasoval za, Svigo v žepu, ker je imel svoje kadre, ki so glasovali proti? Lejte, vse kadre je nastavil. Ko smo pa prišli v Ljubljano, presna se je odsekaja je pa že bila druga zgodba, ne, in na drugi konferenci se je pravzaprav pokazali, da imajo fantje figo v žepu. In, no, to je to. In v bistvu so se odrekli samoupravljanju, kar je največja zgodovinska napaka te stranke, do danes se niso priznali. S tem so se tudi narodu odrekli. S tem so se odrekli narodu, ja. Ja. A ne, in zdaj recimo jih rotim, da naj pravzaprav se streznijo, opravičijo narodu. Zakaj? A ne? In, odgovarjajo naj za to napako? Ne, napake se da popravljati, če jih znaš. Se jih ne popravljajo? Ne, jih popravljajo? Zaenkrat nič. Torej, če jih 20 let niso popravljali, zakaj bi jih rotili? Kaj? Kaznovati jih je treba, oziroma vsaj moralno obsoditi. Dajte, problem je v naslednjem tudi, ne, da jaz sem nažalost v tej Sloveniji izredno osamljen vrhunski strokovnjak, ki to problematiko sploh resno strokovno dela ne obvladujem. Glejte, sem zdajle v zadnjih 4 letih 3 knjige objavil te problematike vizionarske, noben drug ni nič, ki taz ga objavil, ne? In jaz se v bistvu nastopam, veste kaj, se ne morem vse ljudstvo zamenjati, to je absurd. Ne, obratno, vas osamel, promocijsko osamel. In... Ne samo mene, vi morate vedeti, da so promocijsko sem imel čisto vse vrhunske slovenske družboslovne intelektualce že leta 90. Ja. Takoj, ko je Demos na oblast prišel, so nas takoj izolirali, sicer akademika Bajta, ki je bil proti podržavljanju družbene lastnine in je zahteval, da pač postane to nerazdelna kolektivna lastnina podjetij. Potem akademika Pretnarja, ne, ki je predlagal, da se gre v zadružništvo, tako kot recimo funkcionirajo Mondragoni. Potem profesorja Glaviča, ne, ki je bil v parlamentu in tudi moja manmaja plasiral. Pa je profesor Mihelčič, profesor Rupnik in profesor Štular, predsednik Zveze inženirjev in tehnikov. On nikoli v življenju ni na televizijo prišel, ker je bil za samo upravljanje. A veste, ja, ampak kdo je pa televizijo obladval? Pa televizijo so pridva do konca. Jakučanov klan ga je obladval, še danes ga obladuje, večinoma. Televizijo obladujejo levi in desni, ne, ampak vsi so pripadniki tega roparskega tabora, ne, ki uničuje Slovenijo 40 let. Kdo je dvignil pri nas neoliberalizem? Ne, mi imamo eno samo stranko, veste, ne, ki je zdaj 24 let. Ja, ja. In diktaturo te stranke, ki ima dve frakcije. Ne. Ena se imenuje desna, ena leva, vsi so pa pravzaprav uničevalni, stranka in diktatorska stranka. Ker ne. Zanimivo je, da je pod Janšo nekako do, še pred aprilom bilo vse pripravljeno za spremembo ustave in za ukinitev zadnjega vzvoda pač obvladovanja podivjane oblasti, to je pravica do referenduma. Takrat je bila pač predpriprava za ukinitev, Virant je vodil seje, Miro Cerar je bil koordinator pač ustavne komisije in 2 meseca kasneje pod Bratuškovo, ko se je vlada samo zamenjala, poslanci pa ne, je bila pa ustava tudi dokončno spremenjena, tudi v tem 90. členu. In enostavno se je bila to samo predpriprava, kajti potem so pa junija pa že naredili seznam 15 podjetij, ali uspešnih, ali pa takšnih, ki so del infrastrukture Slovenije same, za čim hitrejšo prodajo po čim višji ceni. Skratka, oni so se pripravili na to prodajo tudi preko
dodatne ukinitve pravic ljudem do izražene volje. Torej je bil to plan. Seveda. Večletni. Le, ta plan so zasnovali tuje obveščevalne službe, še preden smo mi do samosvojitve prišli. Oni so nas študirali in sem poslali Jeffreya Sachsa s temi certifikati. A ne? Oni so v bistvu sugerirali, ne? Kako ne se pravzaprav uniči Jugoslavija, ne? Ja, in prevzame. Ja, ja. A ne? Ker to je plan zapadnih, recimo, okupatorjev. Ja, ja. Ampak izvajalci niso nič krivi. Ne, izvajalci naši, ne? Niso nič krivi. Izvaja od leta 90 monolitno, tako da mi nimamo demokracije od leta 90, jo ni. Je demokracija samo za uničevalce. Dokdaj pa je gospod Kučan bil predsednik predsedstva? Ne vem točno. Pa vam jaz povem, tretji mandat je končal leta 2002, pred nastopom prvega mandata je bil seveda predsednik centralnega komiteja in tudi predsednik partije, in tako, mislim, predsedstva. Dve leti je bil predsednik predsedstva. No, zanimivo je ravno ta odnos do tega Milana, ki ni eden in edini, a ne, do te lažnega sestopanja z oblasti in tega sploh ne prenašam. Veste, kako je to možno, da njega nihče ne kritizira, če ga pa kritizirajo, ga pa kritizirajo bebasto, tako kot v demokraciji? Kako je to možno? Kaj, zdaj, z Milanom sva pač bila nekoč dobra kolega, ne? Ja. Zdaj, problem, ki ga jaz vidim, zakaj je to tako. Razlika med nama je ogromna v tem. Mene so pač Janševci vrgli iz univerze leta 91, ker sem pač razglasil Demosovo vlado za vlado vele izdajanj, vele tatvine, ne? Tako da, kot rednega profesor, ocenil, da sem dober in potem, v bistvu, jaz živim v gospodarstvu, živim na trgu, prodajam znanje, ne, že zdaj 24 let, ne, in zato tudi diham z njim. Vidim, kakšno ogromno škodo se je delalo, ne. Moj kolega Milan, tak sem ga probil jaz, kot kolega tam iz študentskih krogov spravil za profesionalca na univerzo, nikoli s tega ni stopil. Tako da ljudje, ki niso nikoli živeli v gospodarstvu, ne, mislijo, da delajo dobro, dejansko lahko delajo škodo. In problem tele Slovenije je, da nam vladajo pravzaprav ljudje, ki niso nikoli bi v gospodarstvu, ki niso nikoli bi na trgu. Ker ne bomo zdaj z sedanjim aktualnim predsednikom, Borutom Pahorjem, pa z recimo predsednikom Zveze sindikatov Semoličem, ne, pa z Luko Mescem, a ne, a veste, mislim, to so partitokrati. Jaz vem, recimo, ker sem tudi sam bil, ne, 11 let v političnem profesionalcu, sem blad, ne, tak, recimo, kot Luka Mescem. Samo čisto vsak družboslovc pa že ni negativec. Ne, samo, ne, tudi Luka ima izjemne ideje. Ima, ja. Samo, recimo, po mojih predlogih spremembe ustave, bi nekdo lahko poslal poslanc potem, ko ima saj 10-15 let prakse nekje v stroki, ne pa prej. A ne, ker to je grob. Grob za vsak narod, če ti vladajo ljudje, ki ne vedo, kaj počno. Ne? Ja, ja. Res, ki nimajo izkušenj. Ki nimajo izkušenj, nimajo referenc. A ne, to je načelno vprašanje. Tako da tudi Luki je želim, mislim, da je talentiran politik, ampak prehmal je šel. No, mene odvisno je srečala, od, poglejte, sam tukaj bi pa vsem v obran nekaj rekel. Ljudje lahko vzamemo nekoga za svetovalca. In vprašanje je, koga bo Luka Mesec imel za svetovalce. Zato tudi vam predlagam, da se poskušate pogovoriti oziroma prav gotovo imate odprta vrata tudi do takih ljudi. A ne? A veste kaj, Luki Mesecu sem jaz dal knjige, ne, predloge zakonu, oziroma s tem poslanski skupini, tako kot sem jih dal tudi, kot sem jih dal predsedniku vlade, ja. Sedanjemu Miru Cerarju, ne. Ravno to, kar govorite, v bistvu strahotno potrebujemo. Mogoče neke sižeje in dejansko boljše obveščene javnosti. Predsedniki so delali razne posvete, bi bilo pametno, da zdaj še naredi kakšen podoben posvet. Borut Pahor mi je pač v brz rekel, da moje knjige pač ne bo bral, ne, Načela sreče, pred štiri leti je šla, ne. Ja. In se tega dosledno drži, on se z mano noče dobiti. Pretežko čtivo je. In prvič, ko sem recimo z leta 10 z vrhunskimi strokovnjaki predlagal, da se Slovenija preobrazi v brezoglično energetiko, ne, da prevzame nuklearno in hidroenergetiko, pa ukine fosilno energetiko, ne, pač ni hotel komunicirati. On je forsiral termoelektrarno Šosta, ne. Te šest, to je njegovo delo, ne, pa od Lahovnika delo, pa od Janše delo, to je skupen projekt teh ljudi, a ne, in nas v bistvu
te ljudje sploh noče komunicirati z vrhunskimi strokovnjaki. No, izkazalo se je popolna zgrešenost, koruptivna ozadja. Za te stvari bodo kot domine tudi odgovarjali.